8. februarja praznujemo kulturni praznik. Ponavadi se takrat spomnimo našega pesnika Franceta Prešerna, a letos se bomo spomnili še nekoga. To je Josip. Josipa so z barvami upodobili učenci iz šolskega centra Celje. A kdo sploh je Josip? Izvedeli bomo v Zgornjem trgu. To je stari Šentjur. Tukaj je pred 100 leti živel Josip s svojo družino. Poglejte, na oknih visijo papirnati možički. Povlečeš za vrvico in možiček poskoči. O takem možičku je Josip napisal glasbo za balet. Josip je bil skladatelj. Glasbo je pisal z notami. To je dvorišče glasbene šole. Ste vedeli, da se naša glasbena šola imenuje po skladateljih? Res, po skladateljih, ki so se pisali Ipavec. Tudi Josip se je pisal Ipavec. Ipavci so bili zdravniki in skladatelji. Družina Ipavec je živela v tej hiši. Pravimo ji Ipavčeva hiša. To je vrt za hišo. Pod hišo je mali park. Tu se neveste in ženini poročijo. Ob hiši je prostor za poletne prireditve. Zdaj pa le pojdimo k Ipavcem na obisk. Pozdravljeni zdravniki skladatelji Gustav, Benjamin in Josip. O, kakšna kolesa so imeli včasih. V tej sobi je danes poročna dvorana. Pred več kot 100 leti so Šentjurčani govorili nemško. Potem so ugotovili, da je slovenski jezik prelep, da bi ga pozabili in začeli so pisati zgodbe in pesmi v slovenščini. To je salon, dnevna soba družine Ipavec. Radi so imeli glasbo in vsi so znali peti in igrati inštrumente. Gremo zdaj še v zgornje nadstropje, da Ipavce bolje spoznamo. Wow, kakšne stopnice, kot tipke na klavirju. To je Josipova babi Katarina. In to je Josipovo družinsko drevo. Tu je Josipov dedi Franc. In tej sobi sta stric Alojz in stric Benjamin. Oba sta bila zdravnika in skladatelja. Tu so še Josipove sestrične, ki so bile znane pevke. V tej sobi pa srečamo Gustava, Josipovega očeta, ki je bil zdravnik, skladatelj in šentjurski župan. Tukaj so Ipavčeve violine in zdravniške torbe. In nazadnje še Josip Ipavec, zdravnik in zelo priznan skladatelj. Napisal je prvi slovenski balet Možiček. Letos praznujemo leto Josipa Ipavca. Zdaj pa se gremo igrat. Ob igricah spoznajmo skladbe skladateljev Ipavcev. Tele notke igrajo njihovo glasbo. Pisali so skladbe za zbore, za klavir in za orkestre. Vsi Šentjurčani smo nanje zelo ponosni.